poznantično obdobje, torej čas okvirno med leti 300 in 600, se je kot samostojna zgodovinska entiteta uveljavilo šele v zadnjih desetletjih. V tem času je rimski imperij zaradi različnih razlogov, tako ekonomskih, socialnih, verskih, kot tudi državljanskih vojn in vedno močnejših barbarskih vpadov, začel izgubljati nekdanjo moč in je dokončno propadel leta 476. Vendar ta datum nikakor ni bil usoden za romanizirano prebivalstvo. To je vztrajalo dalje in se skušalo prilagajati spremenjenim okoliščinam, kar se najbolje vidi prav v poselitveni sliki. V delu sem skušal predstaviti naselbinski vzorec v tem nemirnem času, ko se je v osnovnih črtah oblikovala etnična podoba današnje Evrope. Vzhodnoalpsko območje, kot tudi Balkan, sta bila v tem času žarišču dogajanj, kar posredno dokazuje številne bitke, kot tudi dejstvo, da so se tu rodili najpomembnejši poznantični cesarji, kot naprimer Valentinjan, Dioklecijan, Konstantin Veliki in Justinjan, če naštejem le najpomembnejše. Če kratko označimo naselbinsko sliko v prvih 300 letih, da vidimo razliko, lahko rečemo, da je takrat rimski imperij temeljil na močni mreži rimskih mest, ki so imela svoja pripadajoča področja z različnimi nezavarovanimi zaselki in vilami. Varnost pa so omogočale rimske legije na Donavi in Reno na dobro utrjeni obrambni črti. Po državljanskih vojnah v 3. stoletju se je začela ta podoba spreminjati. Mesta so izgubljala na pomenu in že v prvi polovici 5. stoletja je bila večina kontinentalnih mest uničena ali opuščena. Značilen primer je prav Ljubljana, nekdanja Emona, kjer je bilo takrat požgano škofovsko središče in nikoli več obnovljeno. Vztrajala so le mesta v Italiji, ob Jadranski obali in v vzhodnem delu Balkana, ki pa so doživela tudi velike spremembe. Dobila so močna obzidja, preproste stavbe so bile ugrajene v starejša imenitna poslopja. Izstopale so predvsem cerkve, tako po arhitekturi kot po okraso, naprimer Poreč, Stobi, Atene, Solun. Podeželsko prebivalstvo, ki je bilo prepuščeno samemu sebi, se je postopno začelo seliti na višje hribe, kjer so sami poskrbeli za svojo obrambo in bili večji del samooskrbni. Na njih so v skromni obliki vzdrževali antične civilizacijske pridobitve. Vzhodnoalpsko območje je bilo zaradi intenzivnih barbarskih vpadov najbolj ogroženo, zato smo tu lahko raziskali številne dobro ohranjene utrdbe, naprimer Ajdna, Vranje, Rifnik, Tonovcograd. Te so postale tudi značilnost celotnega Balkana. Poleg Slovenije so posebej dobro poznane v Severni Makedoniji in Bolgariji. Med njimi so nekatere večje naselbine imele še osrednje upravne in cerkvene funkcije, zato smemo v njih videti nekakšna miniaturna mesta. Dobro poznan tovrsten primer je naprimer v Srbiji Caričengrad, domnevno Justinjana Prima, pri nas pa le deloma raziskana velika naselbina v Kranju. Kot zanimivost lahko omenim še številne vojaške postojanke, ki so bile zgrajene v času cesarja Justinjana in so v njih posadke skupaj z družinami varovale pomembne komunikacije. Pri nas na primer recimo Korinski hrib in Rifnik, številne pa so poznane tudi v Dalmaciji in Kvarnerju. Ena takšna je upodobljena na naslovnici, gre za utrdbo na otoku Žirje. Poznantična poselitev je bila radikalno prekinjena ob koncu 6. stoletja, ko se je poselitvena paradigma v celoti spremenila. Večina mest, kot tudi utrjenih naselbin, je bila uničena ali opuščena, v ravnicah pa se pojavijo skromna, neutrjena bivališča, zemljanke, polzemljanke in lesene koče. To spremembo je mogoče povezati z avaro slovanskimi upadi in slovansko naselitvijo. Fenomen višinskih utrjenih samooskrbnih naselbin je največja posebnost poznantičnega obdobja, a je v tuji strokovni literaturi slabo poznan, predvsem zaradi nepoznavanja jezikov v tem obsežnem območju. Knjiga je zato išla v angleškem jeziku, da bi to skrito zgodovinsko bogatstvo vzhodnih Alp in Balkana postalo prisotno tudi v zavesti tujih zgodovinarjev in arheologov.
Slovenski original pa bo kmalo dostopen tudi v digitalni obliki.